Maribor je ena od šestih prestolnic borovskega petja zaradi tega, ker je ena od šestih članic Zveze za Evropsko zborovsko nagrado. Ta zveza obstaja že skoraj 30 let in moram reči, da je Maribor edino tekmovanje, ki so ga ustanovne članice spustile med se. Zato se počutimo kar ponosne in se nam zdi, da tekmovanje s tem tudi pridobilo na pomembnosti, kar smo si pa želeli takrat, ko smo ga začeli sanjati, da bi se uvrstili v to zvezo. Že kar nekaj celin, zdaj smo se razširali z tega, da so prihajali najprej samo evropski zbori. Smo pred par leti začeli dobivati tudi zbore iz Azije in iz Amerike. In zdaj ustrajamo, tudi letos imamo ameriški zbor in to je iz Kalifornije. In iz kontra smeri pa prihaja iz Hongkonga fantovski zbor. Tako da se širimo, zdaj nismo prišli še v Afriko pa v Avstralijo, ampak jaz upam, da tudi do tja še enkrat pridemo, ker imajo tudi te dve celine nekaj super zborov, ki bi jih radi predstavili v Mariboru. Mi bolj sledimo tem številkam glede na nastope na revijah, ki jih vsako leto pripravlja Javni sklad za kulturne dejavnosti in imeli smo občutek, da se na teh revijah predstavi recimo tam okrog 3%, 2-3% prebivalstva, kar se nam je zdelo že kar lepa številka. Potem so pa pred leti v Evropske zborovske zveze Europa Cantat pozvali pevce, da si direktno popišejo, če so člani nekega organiziranega petja, vsaj enkrat na mesec in tukaj so pa prišli do precej večjih številk, celo do 8% prebivalstva v Sloveniji, kar se nam je zdelo celo presenetljivo visoka številka, ampak glede na metodologijo, ki so jo uporabljali, se nam zdi tudi verjetna. Tistih zborov, ki pa so špica, seveda ni 2000 ali pa 2500, kolikor ocenjujemo, da bi bilo pevskih zasedb, ampak en mehen procent, kar je tudi čisto normalna zadeva. Vsaka dejavnost ima nekaj tistih, ki štrlijo ven, ki nas predstavljajo v mednarodnem merilu in mislim, da recimo imamo tam do 10 zborov, ki jih lahko pošljemo kamorkoli po svetu in bomo ponosni na njihove nastope.